Ja, udarila je bomba. Še preden odpremo glavne teme današnje, pa vas vljudno povabim, če še niste, da se naročite na moj kanal Greg Skort. Smo malenkost pred veliko številko, da tako rečem, nekim novim menikom, 20.000 subscriberom, res izredna, izredna zahvala vsem skupaj. Tako da vljudno vabljeni, da se nam za podobne analize in highlights pridružite. Ja, udarila je bomba, dejansko bomba, nepričakovana. Kaj smo čakali celo popovdne, da bomo spravili Gorana Dragića v Dallas Mavericks? Na koncu se je Dallas rešil Kristapsa Porzingisa. Da, če še ne veste, prav ste slišali, Kristaps Porzingis odhaja v Washington Wizards. V drugo smer prihajata Spencer Dinwiddie in pa Davis Bertans. Da, takšen tretji je izpeljal Dallas v tem primeru. Goran Dragić se je med tem preselil v San Antonio Spurs. Kaj zdaj to natančno pomeni in kakšna je prihodnost za Gorana? Težko je reči, vemo, da zaenkrat v Dallas torej ne bo prišel. Zanimiva poteza Dallasa na prvo žogo. Spencer Dinwiddie je imel odlično sezono, mislim, da pri Netsih vmes. Ali pri Washingtonu, kakorkoli, dokazal je, da je odlični igralec, da zna tudi odlično voditi igro z žogo v roki. To pomeni, da bo nekoliko razbremenil Luko, podobno kot zdaj dela Brunson. Hkrati je odličen šuter, pri Davisu Bertansu pa tako ali tako vemo, da je izključno šuter. Oba dva imata zelo močne pogodbe, kolikor sem preveril, tako da morda je celo to kakšna poteza vnaprej za prihodnje poletje, če bodo za ta igralca ali mogoče vsaj enega izmed njih želeli še kaj pridobiti, ali pa dejansko verjamejo, da sta takšna dodatna vrednost za moštvo Dallasa ob Luki. Vprašanje, bomo videli. Skratka, Kristaps Porzingis je očitno, potekal mu je limit, potekal mu je limit zaupanja. Enostavno preveč poškodovan, prevelika pogodba, dal je veliko manj, kot se je napovedalo in kot se je opevalo v njegov prihod v Dallas. Zelo, zelo bo zanimivo spremljati zgodbo naprej, kako se bo ekipa odzvala in tako naprej. Skratka, bomo blizu za še preostale novice. Največja bomba bom pa seveda trade Netsov in pa 76ersov. James Harden odhaja v 76ers-e v drugo smer. Seth Curry, dva pika prve runde. Andrew Drummond, mogoče sem kaj spustil, kakorkoli. Tole je bil zelo zanimiv pik, oziroma zelo zanimiv trade seveda. Danes pa že srečanje proti LA Clippersom, čez dva dni vnovičen nasprotnik, isti nasprotnik, še vedno doma. Do nadaljnega se slišimo s tole bomba, breaking informacijo sem pa moral postreči danes. NBA trade tržnica je končana.